Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V tokratni pravljici bomo spoznali drobno deklico, ki je v mrzli zimski noči hodila po zasneženi ulici. V rokah je držala vžigalice, v srcu pa tiho upanje, da bo le našla toplino. Tokratna pravljica nas bo popeljala tja, kjer se toplina ne meri v bogastvu, temveč v sočutju, in ker majhen plamenček razkrije več resnice kot 1000 besed. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici, nastali izpod peresa slovitega pravljičarja Hansa Christiana Andersena z naslovom Deklica z vžigalicami. Bilo je strašno mraz. Naletaval je sneg in tudi večerilo se je že. Bil je zadnji večer v letu. V tem hudem mrazu in temi je hodila po cesti drobna deklica. Bila je gologlava in bosa. Seveda je imela copate na nogah, ko je odhajala z doma. A kaj ji je to koristilo? Copate so bile zelo velike. Poprej jih je nosila mati, tako velike so bile. In deklica jih je izgubila, ko je tekla čez cesto, ta čas, ko sta dva voza v divjem diru drvela mimo nje. Ene copate sploh ni mogla več najti, drugo je odnesel nek deček, obljubljajoč, da jo bo uporabil za zibelko, če bo kdaj imel otroke. Tako je šla deklica z bosimi nožicami po zasneženi cesti. Od mraza so ji čisto pordele in pomodrele. V starem predpasniku je nosila mnogo vžigalic, droben sveženček pa je držala v roki. Ves ljubi dan ni nihče kupil niti ene vžigalice, nihče ji ni podaril niti beliča. Lačna in vsa prezebla se je revica le s težavo še prestopala po cesti in bila je videti že povsem obupana in prestrašena. Snežinke so ji padale na dolge pšenično-rumene lase, ki so ji v lepih kodrih valovili po tilniku, a na to svojo lepoto ni niti malo mislila. Iz vseh oken so padali svetli prameni svetlobe in po vseh ulicah se je širil duh slastne gosje pečenke. Saj je bil vendar zadnji večer leta in vse misli nežne deklice so se sukale samo okoli tega. Med dvema hišama, katerih ena je bila pomaknjena malo bolj od ceste, je deklica sedla. Drobni nožici je podvila pod sebe, a tedaj jo je še bolj zazeblo. Vendar si kljub temu ni upala domov, saj še ni prodala niti ene škatlice vžigalic in ni izkupila niti enega novčiča. Oče bi jo prav gotovo zlasal, mrzlo pa je bilo tudi doma. Nad glavami so imeli samo golo streho in skozi špranje med strešniki jim je žvižgala v izbo mrzla sapa, da so od mraza drgetali, čeprav so največje razpoke zamašili slamo in cunjami. O, kako dobro bi zdaj ledela prižgana vžigalica. Ko bi vsaj eno smela vzeti iz škatlice, jo prazniti po zidu in si ob njenem plamenčku ogreti prste. Nazadnje je otrok res vzel vžigalico iz škatlice. Resk! Joj, kako se je zasvetilo, kako je zagorelo. Vžigalica je izžarevala vroč, sijoč svetov plamen. Gorela je kakor drobna lučka, ko si je deklica nad njo grela premrlo ročico. Bila je kar čudna svetloba. Drobni deklici je bilo, kakor da bi sedela pred veliko železno pečjo z medeninastim okovjem in okraski.
Ogenj je tako lepo gorel in tako prijetno grel. Deklica je že iztegnila nožice, da bi si jih ogrela, a zdajci je plamen ugasnil. Peč je izginila. Deklica je sedela tam v kotu in v roki držala ogorek dogorele vžigalice. Prižgala je novo vžigalico. Gorela je in svetila in zid je bil na mestu, kamor je padala svetloba, prosojen kakor tančica. Deklica je videla naravnost v sobo, kjer je stala z bleščeče belim prtom pogrnjena miza, na njej pa krasna posoda iz porcelana, a na velikem pladnju se je vabljivo kadila pečena goska, nadevana s slivami in z jabolkami. Najlepše pa je bilo to, da je goska zdajci skočila s pladnja in z vilicami in nožem v hrbtu splavala prek sobe naravnost k ubogi deklici. Tedaj je vžigalica ugasnila in deklica je strmela samo še v mrzli debeli zid. Žgala je novo vžigalico. In ob tej se je deklici zazdelo, da sedi pod krasno, vso z lučicami posuto jelko. To je bilo še lepše in bolj bogato okrašeno drevo kakor tisto, ki ga je pri bogatem trgovcu videla skozi steklena vrata. Na tisoče svečic je gorelo po zelenih vejicah in pisane podobe so gledale nanjo, podobne tistim, ki so razstavljene po izložbah. Deklica je iztegnila roke, hotela je seči po njih, tedaj pa je vžigalica ugasnila. Neštete lučke na jelki so plavale vse više in šele tedaj je opazila, da so lučke bile svetle zvezde. In ena se je utrnila in po nebu zarisala dolg ognjen trak. Nekdo umira, je dejala deklica. Zakaj stara babica, ki je edina bila dobra z njo in je že dolgo v grobu, je zmerom pravila: kadar se utrne zvezda, tedaj se duša dviga v nebo. Spet je ob zid prasnila vžigalico. Vnela se je in metala na vse strani močno svetlobo, v njenem soju pa je stala babica vsa mila in ljubezniva in svetlo obsijana. Babica, je vzkliknila deklica. Vzemi me s seboj. Vem, da te ne bo več, brž ko dogori vžigalica. Izginila boš, kakor so izginile topla peč, slastna gosja pečenka in velika, čudovita sijoča jelka. Deklica je hitro prižgala vžigalico za vžigalico, tako je hotela pridržati babico. In vžigalice so dajale tolikšno svetlobo, da je bilo svetleje kakor podnevi. Tako lepa, tako velika ni bila babica še nikoli. Vzela je drobno dekletce v naročje in splavali sta proti nebu v sijaju in veselju. Deklica ni čutila več mraza, ne lakote, ne strahu. Z babico je bila med sijočimi zvezdami novoletne jelke. V kotu med dvema hišama pa je v mrzlih jutranjih urah sedela drobna deklica s pordelimi lici in smehljajem na ustnicah. Zmrznila je na zadnji dan starega leta. Jutro novega leta se je prebudilo nad drobnim trupelcem, ki je bilo omahnilo tam v kotu in v roki še držalo dogorelo vžigalico. Deklica jih je porabila skoraj vso škatlico. Hotela se je ogreti, so dejali ljudje. Nihče ni slutil, kolikšno lepoto je doživela deklica in s kakšnim sijajem je staro babico vstopila v veselo novo leto. Zelo čutna pravljica. Kljub hladni noči so deklico grele lepe misli in svetle sanje.
Prav vsaka majhna iskrica ji je pričarala topel občutek in nasmeh na obrazu. Morda pa je prav vsaka iskrena misel, prijazna beseda ali odprto srce tisti plamenček, ki lahko nekomu ogreje še tako hladno noč. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni zimski pravljici z naslovom Anđelina drsa. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi deklice z žigalicami. Čau, čau. Veste pa srečni z babico.